Ali res počnete to, kar bi radi počeli? Moje ime je Aleksander in to coaching vprašanje je nekoliko bolj provokativno, oziroma kar direktno, da vas na nek način morda celo postavim pred zid, ko mi morate odgovoriti, ali je to, kar počnete, to, kar ste si vedno želeli, ali je to, kar počnete, to, kar sanjate, to, kar počnete, to, kar je vaša srčna dejavnost, aktivnost, sploh če zdaj govorimo o področju kariere. Veliko ljudi danes ima naslednjo logiko razmišljanja. Najprej moram zaslužiti, da bom potem lahko počela nekaj, kar me srčno veseli. In prav tukaj se skriva ta veliki izziv, da to, kar počnejo, ne počnejo na polno, ne počnejo vsem srcem, svojo energijo, temveč delajo to tako, kot bi rekli, da so neke vrste opazovalci, ne pa akterji v svojem življenju. Če imate v sebi klic, željo, da bi nekomu pomagali, da bi spremenili nekomu življenje, da bi postali coachi, predavatelji, mentori, pisatelji, da bi radi počeli nekaj, kar vas bo navdihovalo, prisluhnite temu klicu. Jaz sem se na začetku temu klicu otepal, nisem upošteval klica ali pa sem ga želel tišati, dokler ni postal tako glasen, da sem končal v bolnici in potem sem začel poslušati. Sem rekel, v redu, tukaj sem. Kako lahko naredim nekaj dobrega? Kako lahko uporabim moje življenje? Da počnem to, kar me res veseli, to, za kar sem poklican. Ker to boste čutili. Ko boste počeli nekaj, kar vas veseli, navdihuje, boste čutili. In ponavljam to, kar večkrat znova rečem, da je naš čas omejen na tem planetu. Nimate veliko časa. Ne odlašajte. In s tem, ko boste sprejeli odločitev, ko se boste premaknili naprej proti svojim ciljem in sanjem, ko boste delali to, kar vas res veseli, ko boste kongruentni, boste v resnici bližje temu, kar si želite. Zase in tudi za ljudi, ki jih imate radi. Upam, da je bilo to koče vprašanje koristno, dovolj provokativno. Prosim vas za všeček, pomagajte mi s tem, pišite kaj komentarje, delite to koče vprašanje. In ko mi čakam, da se vidimo na naslednjem koče vprašanju. Klikajte zdaj na like, oziroma všeček, komentirajte kaj, napišite, lahko samo en smeško daste noter. In delite, kaj ti s tem, ko delite, vidi morda nekdo, ki točno to rabi slišati, točno to rabi videti. Pomagajte mi, da nekomu pomagam. Da dimo skupaj dobro delo.